Leto 2020 v 20 fotkah. Živjo, sem Klara, fotografinja, pa še marsikaj drugega. In danes sem se odločila, bom naredila en tak recap mojega leta 2020 z fotografijami. Vsi vemo, da je bilo 2020 eno noro leto in tu je moj tribute temu leto, ki me je marsikaj naučilo, pa me dalo tudi naprej izkušnjo, pa tudi kaj lepsega mi prineslo, veliko lepsega. Pa dajmo kar začeti. Januar 2020 se je začel tako, da sem šla nazaj v Gvatemalo. Za vse tiste, ki ne veste, sem kakšno leto potovala okrog po svetu in se potem, ko sem prišla domov za Božič, potem januarja vrnila v Gvatemalo in bila sem tako terrified. Čeprav na tele slike, ki sem jo zbrala, se mogoče ne vidi. Torej, konec januarja sem se odpravila nazaj v Gvatemalo in sem bila terrified. Lahko si pogledate tudi v tem vlogu, ker sem bila tako, what am I doing, where am I going, what is happening, what am I gonna do there. Ja, tudi na tej točki sem napisala eno blog objavo, ali je mene kdaj strah in so bili še moji lastni starši presenečeni, da je mene kdaj strah. Ampak me je, I'm terrified most of the time. Potem naslednja fotka, sem zbrala eno ful tako, ne tako fotogenično, ker Gvatemala je ful fotogenična in če greste na portfolio, ki vam ga bom spodaj polinkala, boste videli, da je pač Gvatemala ena mojih najljubših držav za fotkat zaradi vseh svojih barov in energije in utripa. No, zbrala sem pa to fotko, tu je v bistvu paradižnikov sok z zeleno. I love it. In to oni pač pijejo kot navaden sok, kot osvežitev. Lahko bi dala recimo fotko vulkana. Pa je nisem, sem zbrala paradajzov sok. In tu je moj spomin na Gvatemalo, kjer sem preživela, ne vem, kakšne 3 tedne. Potem naslednja slika je iz El Salvadorja. Razlog, da sem zbrala njo, je zato, ker v El Salvadorju so me čist presenetili ljudje. Bili so tako odprti, topli. Se vem, da tu vsi popotniki govori, oh my god, just go there, people are so nice. Ampak tle je bilo res drugač, zato je, ker ni veliko turistov, ker El Salvador še vedno velja za zelo nevarno destinacijo in pa so ful veseli vsakega turista, tako da je bil čist nekaj tak bolj pristen vibe. Pristen, vse veste, pristen, ne? In pa se lahko vsakim kaj pomeniš in zato se potuje. Ja, potem pa po v začetku marca sem jaz prispela v Honduras in v Hondurasu sem si jaz našla en workaway. Tam sem bila mesec pa pol potem na koncu, čeprav tak ni bil plan, zakaj? Because of the coronavirus, yes. Tam je padlo toliko enih vlogov, da ti res priporočam, da ne vem, če tle lahko linkam playlisto Honduras, ampak priporočam, no, cela zgodba, kaj se vse tam dogajalo in kako nisem mogla domov. Tako da po eni strani sem živela v ful lepi vasi z tem lastnikom Airbnb-ov, ki je imel enega ful lušenega psa in mi nič ni manjkalo iz nobenega vidika, torej materialno preskrbljena, psihično dosto v kurcu, ker nisem mogla domov. Iz Hondurasa imamo torej fotko mene pa Ahinomotota, tega psa, ful cute fotka, milijonka, 3 postana iz vseh možnih profilov Instagram od Hondurasa. In po drugi strani ta žalost, s to fotografijo sem se prijavila na eno fotografsko tekmovanje, ker ja, sem se velikrat počutila kot en drakec, pekec, kuri drakec. Naslednja fotografija je zelo neprivlačna, ampak vsakič, ko vidim, to je drugač bila na thumbnailu enega vloga in je screenshot v videu, v tistem vlogu, to je vlog mene, kako se vračam domov. In ko vsakič, ko zagledam to fotko, mene tako stisne pri srcu, tako res ful močno, sploh ne znam povedati. Ker se mi zdi, da še vedno nisem čist prebolela, se marsikomu ne bo čist jasno po mojem, kaj je meni tako hudo glede tega, več sej sem na varnem, sej je mim, sej sem pač prebolela tist cash, ki sem ga mogla pač plačati. Ampak neki tako groznega, tako travmatičnega je bil tist dogodek tam na letališču in celo to vračanje domov, vsa nesigurnost, ki je prišla s tem, da tudi tle pač moram biti brutally honest, da mi je še vedno tako srhljivo na to pomisliti. Ja, no in potem sem maja prišla domov in se s Klemenom preselila v zidanco. In najprej sem, ne vem, 14 dni imam občutek, da sem samo spala, potem sem začela počasi sestavljati svoj life nazaj. Končno sem bila spet nazaj s Klemenom in to mi je tukaj takrat pomenilo, da sva končno reunited za
neomenjen čas, da ni pač spet nekega od časa odhoda, datuma odhoda. Tako da je bilo lepo obdobje, ne, vse bolj toplo je ratvalo. In v tistem obdobju smo potem rekla tudi, da se bo uradno poročila, tako da zdaj prihajajo do zdaj še neobjavljene fotografije. Dveh zaljubljencev falafel sem jedla za kosilo. Tako da, evo, tle sta dve fotografiji, mene in Klemna na dan poroke. Fotografije je Jernej Kokol. On je men res tako dober fotograf. In vsakeč na tiste fotke gledati, se mi tako globoko zasidrajo srce in dobesedno, ne, sem se uperila temu, da bi poročni dan mogel kaj pomeniti. Ampak meni je to bil najlepši dan v mojem življenju. Potem je prišlo poletje in s poletjem je prišlo tudi malo več energije, malo več neke zagnanosti za stvari. Imela sem svojo prvo tako real photoshooting z njo, Babette, ki mi je bilo tako wow in mi je predstavljalo kot nek nov mejnik k temu, da želim do konca leta potem zares nekako osmisliti, kako na kakšen način želim jaz s fotografijo se začeti ukvarjati. Poletje je bilo tudi polno enih potovanj, s Klemno sva kar napokala se dvakrat v avto in sva kar šla. Tako malo sva road tripala po Sloveniji, zelo je bilo sproščeno, zelo relaxed. Nehala sem tudi vloge snemati, kar mi je veliko pomenilo, ker sem imela potem vikende zase in sem končno tako umerjala se in it felt good. To je ta kolegica, kateri smo šla v Boats in ta slika mi je noro lepa, ker smo šla enkrat z njo hoditi tam nekaj pri Boats in smo se zgubile, ampak je bilo vsem tako ful lepa dogodivščina. Potem recimo tu je Klemen na Nivah, meni ta slika tudi hoda in vse več sem fotkala po let, ful sem imela fotoaparatsko sabo. Videla sem, da želim vam tudi prikazati, da življenje brez potovanj je lahko čisto enako zanimivo, kot če potuješ, seveda na nek drug način, ampak če si najdeš neke zanimive stvari, pač lahko ful novega odkriješ. Tudi v svoji lastni državi, v svoji lastni obči. Potem tule je Neža. Neža je še iz časa, ko sva živela v šotoru, pri njih, na prostoru, v njihovi skupnosti, smo ostali zelo dobri prijatelji in to je fotka, ki sem jo naredila po letu dnje in mi je tako ful lepa. Pomembno se mi je zdelo z vami tudi deliti preprostost najinega življenja in Curry & Love je vse bolj potem začel tudi o tem govoriti, tako da tale fotka, naprimer, sem jaz pod najinim zunanjim tušom. V tem tušu sva se tuširala skozi do konca novembra od zunaj. Zdaj sva malo šla zimovat mojim staršem. Potem sem zbrala to fotografijo, to je bilo že oktobra, ko je Klemen imel rojstni dan. Zelo veliko so mi pomenili najeni vikendi, pa najeno, tako ne vem, ful sva si najdela enih lepih trenutkov, da sva kavico pila, pa zajtrk skupaj jedla, pa tako, tako da ti momenti, tako skupaj teh momentov mi je ful ostal v spominu. Sem se pa jaz začetko jeseni soočila z nekaj ful težkim obdobjem, mislim, tako 10 dni je bilo, skoraj iz postelje nisem mogla. Tako da mi je bilo ful naporno, ful je bilo enega premlevanja, kaj sploh hočem v življenju, kam grem, pa v bistvu neka čist general brezvoljnost. Tako da je bilo kar težko. Potem sem še naprej ustvarjala, recimo to fotografijo sem zbrala, ki mi ful ponazarja nek content, kakršen ga hočem delati. Lotila sem se tudi enega cool projekta in sicer slikala sem babi, dedija, brata pa strica. To mi je bilo ful posebej blizu in želim še več takih projektov. Sem pa itak absurd razmišljala že, odkar sem prišla domov, skoraj sem ga že maja posvojila, potem sva rekla, ne, še prezgodaj. Ampak potem se je pa nama je le 4. novembra pridružil piknik. Piknik je najbolj lušen pes na svetu in je zdaj del najine družine, glih danes je 2 meseca, evo, 4. 1. Kakšne 14 dni prej je bila ta fotka narejena, sem dobila nov fotkič, vedela sem, da pač rabim upgradati, da rabim nekaj boljšega, kot sem imela prej. In potem, ko je prišel, sem bila itak vesela, ampak tukaj sem bila overwhelmed z vsemi projekti in tu se je pa nadaljevalo še v december, tako da sem nekje na začetku decembra čist crashala. Nisem ponosna na to in definitivno se ne mislim hvaliti s tem, ampak to je bilo sem tako, izjokala sem se parkrat, ko me je otrok in je bil spet en tak relapse. Tako da sem potem decembra full v easy, mislim, nisem si full v easy, še vedno sem imela veliko projektov, ampak sem enim stvarem rekla ne, kar je meni zelo težko, enim manj pomembnim stvarem. In evo, zdaj v zadnjem času sem pa več imela tale fotkič v rokah, več sem začela spet fotkati nazaj.
In ta fotografija, ki je na to piknik, je meni tako čez celo steno bi si je dala. Tukaj mi je lepa, te barve pa vse. Zadnja je pa tale. To je bilo tik pred novim letom. Smo šli z bratom pa njemamo punco v gost. In je svetlova tako lepo sijala. Leto 2020 sem tudi spoznala to, kako mi narava pomeni, kako hočem back to the basics. Hkrati pa tudi zavedanje, ki ga je Klemen zelo dobro v besedu, da oba govoriva sem, kako želiva manj delati, pa imeti kure, pa upočasniti svoj life. Hkrati si pa nalagava vedno več obveznosti in projektov, kar je ful res. In v začetku 2021 v bistvu sploh ne želim, da je drugač, ker želim veliko še dobrih stvari narediti. Enkrat v prihodnosti pa mislim, da me tudi kure čakajo. Upam, da je made sense vse, kar sem povedala. Mogoče za konec lahko sem zaključen s tem, da 2020 je bilo leto velike preizkušnje. Leto, ko sem se naučila, kako je to, ko se ti čistosti plani podrejo. Leto, ko sem se naučila, kako se stavlja dene stvari nazaj. Leto poroke, posvojitve psa. Še enkrat povem, spodaj je link in portfolio in na tem linku je potem tudi obrazec za povpraševanje, kjer lahko oddate povpraševanje za fotkanje in vam jaz potem pošljem ceno in kakšne so možnosti. Tako da, dobrodošli, jaz sem na voljo, lahko me bukerate. Če pa imate še kakšno vprašanje, ga vam seveda postavite spodaj v komentar. V tem super okolju med rožami, ker statistično gledamo bo posnetek boljši, če sem jaz med rožami. Okay.